Grega je pred kratkim v poljskem mestu Osa, kjer je tekmovalo 4000 plesalcev z vsega sveta, postal svetovni prvak med dečki v kategoriji Modern Solo. Na svetovnem prvenstvu je pred nastopom nekaj dni le opazoval tekmece. Ko sem gledal svoje nasprotnike, še sploh nisem mislil, da bom prvi. Zmagovalna koreografija ima naslov Pisatelj. Prvo pišem in se mi zdi v redu, na konc pa napišem lepo zgodbo in vidim, da imam še zelo veliko za napisati in sem žalosten. Za ta uspeh je s trenerko Ano pridno delal. Grega trikrat na teden vadi v svoji skupini, ki je uri tehniko jazz baleta. Poleg tega ima dvakrat tedensko treninge klasičnega baleta, trenira tudi v disciplinah modern in show dance kot solist, soplesalko živo pa trenirata show dance v paru. Pred tekmo je treningov še več. V prostem času večinoma samo plešem. Grega pravi, da ko imaš nekaj tako zelo rad kot on ples, tudi dolgi in naporni treningi niso težki. Največja nagrada pa je, ko tudi strokovnjaki ocenijo, da je njegov nastop vrhunski. Počutim se zelo sproščeno, uživam takrat, ko sem na tekmi. Dan, ko smo obiskali Grega, je bil zanj zelo poseben tudi zato, ker ga je k sebi povabil župan njegovega mesta Kamnik in mu izročil posebno priznanje.